threats of storms. Those showers should ease by tomorrow afternoon with strong southwesterly winds. Pobrisali tudi plesišče, zaradi tega, ker je tukaj le veliko penja v zraku. Ja, en aplav za našega Ervina, ki je drugače med drugim tudi vodja tekmovanja na današnji dan. Skoraj v zradju se sliši himna državca 2015. Dame in gospodje, formacijo številko 83. It was a beautiful day.
plesalci, ki imajo v članski kategoriji seveda mnogo, mnogo izkušenj. Nekateri izmed njih v različnih kategorijah so večkratni